Malinčič letos januarja začela s projektom Malinca Lifestyle, v okviru katerega se vsak mesec lotevamo določene teme, ki je pomembna za nas in ljudi okoli nas. In tokrat bi se rada dotaknila teme varovanja okolja. Vsi želimo namreč živeti v zdravem, čistem okolju in dihati svež, čist zrak. Vendar so pa napovedi strokovnjakov vse prej kot rožnate. Da povem čisto en primer, vsako leto se v oceanu znajde skoraj 13 milijonov ton plastike, in do leta 2050 naj bi po napovedi znanstvenikov bilo v morju več plastike kot rib, kar je res zaskrbljujoče. In odgovornost za naš planet se moramo zavedati, da nosimo mi sami. In zato sem danes k intervjuju povabila Uršo Zgoznik, ki je okoljska aktivistka in vizionarka. Urša, Slovenka, leta 2018 je skupaj z Ekologi brez meja, to je v bistvu društvo, katerega predsednica je, trikrat očistila Slovenijo. Sama zase pravi, da so njena strast odpadki, po profesiji pa je v bistvu profesorica matematike in pedagogike. Urša, dobrodošla in hvala, ker si se odzvala povabilu. No, hvala za povabilo. Lep pozdrav vsem. Ja, jaz bi začela z, bolj me zanimivo, da si profesorica in si prišla v to okoljevarstveno dejavnost. Na kak način je ta prehod se zgodil in koliko časa nazaj si začela z tem? Ja, itak je zanimivo vprašanje, ampak danes se mi zdi odgovor še lažji, zato ker problematike na področju okolja ali pa odpadkov niti slučajno ne bodo rešili samo ljudje, ki se striktno ukvarjajo samo s tem. Tako daleč, kot si omenila, smo stvar pripeljali predvsem zaradi naših navad, včasih tudi zelo čudnih in neumnih. Jaz sem pa vedno imela vse ven ta, kako bi rekla, občutljivost za naravo. Meni je bilo grozno gledati odpadke v naravi in se spomnim, da sem bila še tam zelo v osnovni šoli, pa to, jaz sem si pisala, slikce sem imela, pa sem začela pisati blog, kaj mi delamo, ne? No, nič mi ni bilo jasno, no, in ko se je zgodila ta prva akcija Očistimo Slovenijo, ko sem dobila tisto vabilo, to je bilo to, jaz sem rekla, to hočem biti zraven. In ko je bila ta akcija mimo, no, smo se pa pogovarjali, valjda, ful je še za narediti, ne, in če vsak z nekega svojega zornega kota svojo voljo pa željo po raziskovanju prispeva, sigurno se še da kaj premakniti. Tako da, meni je ta pedagoški del, recimo, mi tukaj zelo prav pride, ker je tukaj ogromno ozaveščanja in ogromno komuniciranja. Koliko časa nazaj pa je bilo to? To je bilo leta 2009. Jaz sem prej seveda imela normalno tako službo, ne, kot bi človek pričakoval, lepo. Sicer takrat nisem bila v šoli, zaposlena v enem podjetju. In potem pač najprej delaš nekaj časa prostovoljno, če se lotiš stvari pa zares, so pa to razpisi, projekti in potem to okupira stvar, tako da si včasih tudi cele dneve aktiven. Da dejansko si zdaj sto zaposlena v bistvu v tem društvu, če prav razumem. Tako. Trenutno nas je pet zaposlenih, v bistvu smo od 2010, ves čas ena ekipa, ne, pet, tudi 10 nas je včasih odvisno od nekih projektov. Projektov. Delamo res kot polno zaposleni, normalno delovno razmerje, imamo pa še seveda ogromno prostovoljcev, članov, ki se pač pridružijo potem v posamezni akciji. Ja. Zdaj, jaz sem na vaši strani gledala, pa tudi, ko sem poslušala tvoje intervjuje, pa TED Talk, pa to, velikokrat govoriš o zero waste lifestyle-u, pa me zanima, mislim, prosila bi te, če nam malo več poveš o tem, da bo tudi naši poslušalci in gledalci razumeli, kaj to pomeni in kaj vi zagovarjate. Ja, Zero Waste je v resnici kakor en program, koncept razmišljanja, ki je že zelo star, več, okrog 30 let sigurno, in je v celem svetu zastopan. Povsod se pa nekako je začelo o tem govoriti o Zero Waste-u, kjer so imeli zelo velike probleme z odpadki. So želeli sežigalnico zgraditi na novo, pa so pač ljudje rekli, tega ne želimo, ali so imeli ogromne kupe odpadkov. Skratka, Zero Waste ima kar močen temelj. V zadnjih letih se je pa zelo veljavil ta zero waste lifestyle, v smislu nič odpadkov, dobesedno, a ne? Pomeni, vse, kar kupujem, vse moje navade so podrejene temu, da ne ustvarjam nobenega odpadka. Tukaj gre zdaj mogoče malo za eno tako različno gledanje, ker kadar govorimo o zero waste lifestylu, res razumemo to kot dobeseden prevod, torej nič odpadkov, delamo se na tem, da nič ne pridelam jaz kot posameznica.
Ampak seveda ravnanje z odpadki je vedno bolj kompleksen sistem na ravni družbe, tukaj je vključeno ogromno enih organizacij, občin, komunal. Takrat se pa ne gleda tega dobesedno, ampak se gleda v bistvu zero waste kot pot. Vsak korak je tukaj pomemben in tudi, če recimo, ne vem, v eni občini ločeno zberajo tudi zelo mehen delež odpadkov, 10-20%, recimo, seveda lahko stopijo na to pot. Zero waste pa potem ponudi nabor enih orodij, programov, načinov razmišljanja, strategij, da se pač vse lahko izboljša. Cool, zanimivo. Zdaj, jaz sem si ta tvoje vprašanje, zdaj, ko se začeti malo odpadkih, pa tem, kaj lahko posameznik oziroma kot občine naredijo, jaz sem si vprašanje za danes pripravljala v različne sklope, ne? Torej, da se malo lotimo plastike, hrane, pač dejansko odpadkov, tako si rekla, da so to tvoja strast, oblačil, elektronike, pa bi mogoče začela kar s plastiko, kot sem tudi že v uvodu povedala, kak problem je ta plastika in me zanima, če nam poveš, kakšne vrste plastik poznamo in katere so najboljše za recikliranje oziroma katere se najslabše reciklirajo in zakaj. Ja, ta plastika je en zelo zanimiv material. Mogoče je včasih zdaj delamo že skoraj malo krivice, ker generalno rečemo, vsa plastika je slaba, pa to ni res, ker je v resnici z njo mogoče delati karkoli skoraj, zelo je poceni, ampak ta material smo v resnici malo zlorabili. Recimo medicina brez plastike si najbrž nihče ne more predstavljati. Problem pa je, da danes je ogromno plastike, tiste za enkratno uporabo, tam, ki je sploh ne potrebujemo. In to je recimo na taka široka potrošnja izdelka, ki jih vsi mi kupujemo, je pa res preveč vsega. No? Zanimivo je to, no, da plastik poznamo ogromno vrst. Ni kar, kar rečemo, plastika, vse pač v enem košu, ni vse enako zgrajeno po kemijski sestavi. Res pa je, da večinoma prevladuje 7 vrst plastike, s tistimi, ki seveda rokujemo največ. Spet, ene so bolj kvalitetne, ene so manj. Recimo za primer, plastenka, tista pet, ne, tudi temu rečemo pet plastika, je v resnici nekako najboljša. Imamo pa potem tudi tako plastiko, ki nekako rečemo druge vrste plastike, prav kategorija za to obstaja. Tisto se po resnici sploh ne da reciklirati. In tukaj imamo zdaj problema. Ne? Če želimo biti družba recikliranja, hkrati pa ustvarjamo in dajemo na trg in kupujemo polno ene plastike, s katero ne moremo dobesedno nič drugega kot enkrat nekje zakuriti in vse te kemijske elemente spustiti v zrak ali pa zakopati globoko v zemljo, smo pa pač res na napačni poti. Kako pa mi prepoznamo, zdaj, kjer je ta druga plastika, kaj spada po to drugo plastiko kot uporabniki, na kak način to ugotovimo? V resnici zelo težko. Tukaj je, ja, se odpadki so, ki se jih lotiš, v resnici zelo kompleksna stvar. Meni so zanimivi lik zato, ker če gledaš iz odpadkov nazaj, nam odpadki povejo, kako živimo, s čim vse smo obdani, s čim vse rokujemo. No in tukaj se tudi pol stvari malo zakomplicirajo, niso tako zelo jasne in transparentne. Ampak v resnici, no, primer, najlažje je to prepoznati, ko nek izdelek kupimo, neko embalažo, karkoli, jogurtov lonček, torej tudi plastenko z vodo, karkoli. Če obrnemo izdelek v krog, ponavadi je tam en tak trikotnik, pa noter ena številka. Okay. In tista številka nam pove, katere vrste plastike držimo v roki. Recimo, če imamo plastenko, je noter številka ena, pa ponavadi tudi piše zraven pet. Ta druga plastika ima pa številko 7, pa piše other, kot drugo. Tista je pa najmanj zaželena, je pa zelo veliko prisotne v trgovinah. Torej, danes lahko sami, ko gremo nek izdelek kupiti, preverimo, katera vrsta plastika je in skušamo pač čim manj izdelek skupovati, ko imajo pač drugo oznako. Nekako, če povzamemo na tak način. Okay. To je res, mogoče samo še ena opomba. Velik embalaže naše je pa kompozitne. To rečemo, to pomeni pač ja, sestavljene iz več vrst embalaže, ki pa sploh ni nujno samo plastična. Imamo še papir, pa kaj je bioplastiko in je vse skupaj zmešano. To pa je še slabše kot ta plastika, ko značimo z drugo. Pa pol te, kam gre do, mi ko recikliramo nem plastiko, v kante, ki imajo rumen pokrov, kam gre pol ta plastika? Kaj se z njo zgodi?
Ja, zelo zanimivo vprašanje, pa bi človek pomislil, toliko se ogovarjamo z odpadki, zihar imamo odgovor, pa ga nimamo čisto zares. Se mi zdi zelo pomembno poudarjati, ker ne razmišljamo toliko veliko. No. Mislim, eni zelo veliko razmišljamo in delamo z odpadki, ne pa vsi in to je popolnoma razumljivo. Ločeno zbiranje odpadkov ni enako recikliranju, ker to se doskrat meči. Ločeno zbiranje odpadkov pomeni to, da vržemo nekaj v rumeno kanto in je predpogoj za to, da se bo stvar reciklirala. To pa pomeni v bistvu industrijski proces, neki postopki segrevanja, stiskanja in podobno. Tako da samo, če mi zelo dobro ločimo odpadke, se bo, ali pa plastiko, zdaj, ki so konkretni, se bo ta plastika reciklirala. Okay. Najprej pristane v sortirnicah, okay. Tam v bistvu ljudje ali pa tudi stroji to plastiko poskušajo presortirati. Čim bolj, glede na te vrste. A ne? In potem vsako po svojem postopku, če so uspešno, če smo mi uspešno zbrali in oni uspešno presortirali, bodo dobili tudi ven precej čist reciklat, rečemo. Okay. Če pa je pač vse zmešano na kupu, si lahko predstavljate, veliko barov, veliko ovitkov, veliko vrst plastike, dobimo pa manj kvaliteten reciklat. Zanimivo pri vsem tem je tudi to, ne, da mislimo, s tem, ko smo vrgli v kanto z rumenim pokrovom, smo naredili vse. Pa žal nismo, zato ker se nobena plastika, dobro, so zdaj že neke bolj moderne tehnologije, mogoče predvsem pri plastenkah, kjer se to da, sicer pa sploh ne, da bi mi dobili isti material nazaj. Vedno moramo dodajati novo. Ne? Tako, če si predstavljamo eno plastenko, zelo težko bomo mi dobili tak prozoren čist material po recikliranju ven, treba pododajati spet nafto in spet mešati vse skupaj, no, da bo prišel tak material ven. Koliko pa poprečna slovenska družina naredi odpadkov? A imaš kak podatek mogoče? Nasploh, ne samo te plastike, ampak vseh odpadkov. Ja, s temi odpadki je v resnici zanimiv to, da ves čas v zadnjih letih naraščajo. To se dostkrat odraža tudi v resnici z neko gospodarsko rastjo, če smo pač nekak bolj polni denarja, nekaj več kupujemo, je logično tudi več odpadkov. To, kar ustvarjamo v gospodinstvih, rečemo komunalni odpadki in v letu 2018 smo jih ustvarili skoraj 500 gramov, pardon, kilogramov na prebivalca. Če recimo vzame, ja, kar velika, ne, je pa noter res vse, res vse, ne, tudi to, kar peljemo v zbirni center, kar peljemo na eko otok, tako da recimo, če vzamemo, kaj vem, štirčlansko družino, je to skoraj 2 toni na leto, ne. To so res velike številke, ne, ko začneš razmišljati. Ne, ne vemo, da je tok tega, ker ne spremljaš, ti nosiš tiste vrečke v smeti, ampak ja, da bi se pa zamislil, koliko je to v kilogramih, je pa bolj redko kdajno. Hvala za to informacijo. Mislim, da se bo kar veliko poslušalcev malo zamislil nad tem. Zdaj pa me zanima, koliko od te, če se malo odmah zdi hrane, koliko od teh odpadkov pa je hrane približno? Ne, če mi 500 kg na leto damo zavržemo smeti, mislim, nekih odpadkov, koliko je od tega hrane? Ja, s hrano se malo več ukvarjamo kot družba zadnjih nekaj let in tudi v Sloveniji imamo ta podatek bolj točen šele od leta 2016. Zadnji podatek pa pravi, da je 68 kg na prebivalca hrane. Tako da od 500 kg približno 70 je še zmeri kar veliko. In ta hrana je v resnici pristala, no, v tem skupnem košu, seveda iz različnih virov. Je pa zanimivo, ne, ker velikokrat razmišljamo, največ sigurno vržejo stran v hotelih, pa v šolah, pa v bolnicah. Polovica te hrane se zavrže v gospodinstvih. To je doma. In tukaj je spet tako, ista logika, ne, ki si rekla prej, vrečka po vrečko, tukaj je čisto enako. Ne. Jogurt, če bi vsi vrgli en jogurt stran, bi to bilo v naši Sloveniji recimo 2 milijona jogurtov, ne, in se kar nabere. Pa imaš kako na svet, kaj lahko naredimo, da bi v bistvu čim manj hrane zavrgli? Zihr imaš kak aduto rokavo, ki ga lahko deliš in kak na svet?
Ja, se je zelo zanimivo, ker jih vsi poznamo te nasvete, pa se jih zelo velikokrat pač ne držimo za različnih razlogov. Ne? Včasih tudi pričakujemo, da nam bo nekdo povedal, zdaj pa je to pa res izključen ukrep. Če to ne naredimo, se bo sigurno stvar sama po sebi prišla. Tega ne bo. Veliko malih korakov je pomembnih in čisto vsak je pomemben. So pa taki nasveti. Ne? Recimo, napišemo si na kupovalni listek. In ko gremo v trgovino, se ga držimo. Ne, da tam potem nas vabijo razne akcije, pa gledamo okrog sebe, pa se nam malo to lušta, pa ah, pa dajmo še za vsak slučaj tole. In naenkrat smo pač samega sebe zavedli. Če pol pomislimo, se nam zelo velikokrat zgodi, a ne, ker ok, pa dajmo kupiti večjo pakungo, paradižnika recimo, na koncu nam pa zgodi, da nam lih tist eden ali pa dva zgnije, se pokvari in ga moramo vrst stran. Zanimivo je tudi to, recimo imamo toliko zdaj fajn dodelane naprave, hladilnike, ne, ki so res varčni, pa tudi navodila nam dajo zraven, koliko ne hrano shranjujemo v hladilniku. Ne. Najbolj mrzl prostor je tist spodi, pa dajmo tista živila, ki se najhitreje pokvarijo, kaj vem, mlečni izdelki in meso, na spodnjo polico, stvari, ki pa niso toliko občutljive na vrh. Spravi, polno takih malih stvari, ki jih skoraj vsi poznamo, je tukaj pomembnih. In vsak gram ali pa kilogram, ki ga tukaj prihranimo, v bistvu vsem nam veliko pomeni. Kam pa je boljše odlagati to hrano, ki nam ostane? Ali je to neka domača gnojišča, mislim, komposte, ali je to boljše, da vržem kar v to kanto rjavo za biološke odpadke? Če imamo možnost, je vedno boljši kompost. Okay. To pa zato, ker hrana vsebuje seveda ogromno teh kemijskih elementov, tukaj je zelo pomemben fosfor in ko damo to na kompost, se najbrž vsak že to videl, ko hrana zgnije nekje pa se spremeni v zemljo, je v bistvu ta zemlja spet polna hranil in jo lahko uporabimo naprej. Tako da ta krog je res zaključena, ne? Res se zaključi predelava teh bioloških odpadkov. Če nimamo možnosti dobrega kompostiranja, ker tukaj vse en mečken znanja je fajna, ne, kako ravnati s kompostom, da bo kvaliteten, je pa absolutno pomembno, da vržemo to rjavo kanto oziroma biozabojnik, pa še zelo je pomembno, da ne mečemo te hrane stran potem v plastičnih vrečkah. To je zelo pogost pojav. V ne biorazgradljive so pa ok, ne? Biorazgradljive so v tem konkretnem primeru, ko mečemo hrano, ki je pač za stran v biokanto, je taka vrečka super. Ni pa bioplastika toliko zelo super, kakor zadnje čase mislimo, da jo bomo nadomestili običajno plastiko, zdaj z bioplastiko in bomo rešili problem, tukaj se bi pa kar morali še malo zmeniti, no. V katerih primerih je to ok, pa v katerih ne. Zdaj pa zanima, če se malo odma še teh elektronskih naprav, kam pa z njim? Jaz mislim, da to je najbolj pogosto vprašanje, ker res nemo, v kjer koših naj vržemo oziroma kam naj odložimo te elektronske stvari. Mogoče kak nasvet na tem področju? Ja, elektronske ali pa rečemo odpadna električna elektronska oprema, tega se kar veliko nabere, ne? Od baterij, pa ne vem, imamo mehnih strojčkov, pa zanimivo tudi v igračah, tiste, ki cilijo, pa pojejo, pa imajo baterije, ne? Tudi to se smatra kot elektronska naprava. V zadnjih letih je podjetje Zeos postavilo ogromno zabojnikov po Sloveniji in s tem nam je v resnici zelo olajšalo to ravnanje, ne, s temi odpadki. Se pravi, kakor imamo kako elektronsko stvar v nekem predmetu, sodi ta izdelek na koncu, ki ne dela, ki je neuporaben v te zabojnike. Če ga slučajno nimamo, ga pač ne samo v zbirni center. Vsak občan v Sloveniji ima nekje blizu zbirni center, kamor lahko to nese. Je pa ta problem, no, da količina teh odpadkov je poleg tekstila najhitreje naraščajoča vrsta odpadkov v Evropski uniji, saj si lahko predstavljamo, ne, veliko aparatov, pa elektronike, pa vsega tega, ki sigurno se enkrat pokvari. Reciklaža je precej problematična, včasih tudi so to zelo strupeni postopki, tako da je res zelo pomembno, da najdemo oziroma odložimo na pravo mesto, torej v kontejner ali zbirni center. Ok, zdaj si omenila, da je tekstil zelo naraščajoča panoga odpadkov, pa me zanima na tem področju,
v katero smer gremo, oziroma kakšne tekstilne izdelke zbirati, mogoče, če nam tukaj lahko kak na svet daš? Tekstilna industrija je prvič velika onesnaževalka, zato ker je pridelava tekstila, oziroma vzamemo najprej bombaž, recimo. Že tukaj imamo ogromno problemov. Zato, da bombaž zaraste, moramo polja namakati. Tukaj se uporablja veliko pesticidov. Potem barvamo, pa so tukaj spet strupena snovi. Ne? Če vzamemo drug zelo pogost material, je polijester, tega je vedno več. To je v resnici material, ki je izdelan iz nafte. Je tudi trpežen, kvaliteten, noben problem, ampak spet imamo težavo, zato ker sprošča v naravo mikroplastiko. To pomeni, spera se ta nafta, ne, v naših pralnih strojih, gre naprej in se v bistvu sproščajo ta vlakna, ki so nevidna seveda, ne, in jih speramo potem v reke in morja na koncu in imamo res, res problem. Torej, tekstilna industrija je sama po sebi problem. Zdaj pa, če vzamemo še kontekst, ne, da je hitro naraščajoča, da smo, ne vem, v zadnjih 15 letih kupili za 60% več oblačil, kakor pa prej, so te količine enormne in kaj pa v resnici z njimi narediti, tukaj nas spet lahko kar zaboli, no, ker mislimo, jasno se to reciklira. Tekstil se zelo slabo reciklira, oziroma skoraj nič, ker so večinoma naše oblačila sestavljena iz različnih materialov. Sej, če pogledamo etiketo, pa piše gor, ne vem, 80% bombaža, pa 10% elastana, pa viskoze, pa ne vem kaj. In to dobiti na razen, kar bi recikliranje pomenilo, je praktično nemogoče. Tako da tukaj pri tekstilu je zelo bistveno, kaj mi naredimo na čistem začetku. To pomeni zmanjšovati nakupe, kupovati kvalitetno blago, se pravi izdelke, ne, ki bodo trajali, pa še eno možnost imamo, no, ki je tudi nam precej olajšano v zadnjem času, to je kupovanje rabljenih izdelkov. Ker pač, toliko je stvari na trgu, jaz se tega zelo veliko poslužujem in časih kupim kje po spletu ali pa v kakej trgovini, dobesedno kak kos z etiketo. To pomeni, nekdo je kupil, ni mu bilo všeč, nekaj časa je imel mari in je dal naprej. Ne. Naprej. Po Sloveniji obstajajo te trgovine, ne, second hand shopi, pa tudi se mi zdaj obstajajo neke akcije, izmenjave oblačil, ne? Kolikor sem... To je zelo, to se je zelo razširilo. Mi smo prvi projekt v društvu začeli delati leta 2010 in smo zelo razmišljali, kaj lahko, ne? Kaj lahko zdaj jaz kot posameznik na tem. Mi smo že takrat v resnici te izmenjave oblačil začeli delati. To pomeni družabni dogodek, kamor prineseš neke obleke, ki so pač seveda še ok, ki bodo nekomu mogoče pa všeč, pa prav, pa tak naprej. In smo imeli do lani v resnici teh izmenjav ogromno. Prišlo je tamle v Ljubljani, smo imeli na Valdorfski šoli. Tudi po 100 ljudi prinesli so obleko, ki pač se njim zdi, da je seveda ok. Nekdo drug jo je vzel in smo v bistvu samo blagovno menjavo naredili. Imamo pa res veliko teh trgovin tudi, second handa, ne, in mislim, da so v vseh večjih mestih že. Tudi po spletu se tega najde ogromno. Mogoče otroška oblačila smo še nekako najbolj navajeni, da izmenjamo malo med sorodniki. Tako, ampak tudi za odrasle zelo veliko se tega najde, dobi, zdaj se sam spomnim, mislim, da je moj butik ena spletna stran, kjer se to najde, pa še kup drugih. Tako da možnosti imamo, meni je zelo zanimiv pri teh rabljenih oblačilih tudi to, da vsako oblačilo, to, kar sem prej govorila, ne, ki je novo, vsebuje veliko kemikalij, ker od barvil do tudi teh ostankov pesticidov, ko se je stvar obdelovala, pa tudi oblačila so obdelana po tem, ko so že narejena. Zato, da nekako prenesejo prevoz, ne, in jih tudi v bistvu včasih zaščitijo pred kakimi glodavci in drugimi škodljivci. Ko pa ti oblačilo parkrat opereš, pa gre to ven in je v resnici celo bolj zdravo. Hvala za te informacije. Tole sem bi še sumela, mogoče, da mi je ful fajn, ko postoja tudi, če ne veš, kam z oblačili, pa če so še lepa, da daš tiste zabojnike, ko so v bistvu za zbiranje oblačil, ne, da to je tudi ena od opcij, mogoče za tiste, ki ne vejo, da jim povemo, da tudi to obstaja. Zdaj, pri nas, pri malinci, v bistvu je pred blokom ti zabojniki, dejansko veliko vidim, da ljudje nosijo oblačila tja noter, pa jih pol tam dajo za
uporabo naprej, mogoče nekomu, ki jih nima. Tako, tudi to. Da. Zdaj bi te še malo povprašala o projektu Manje več, če nam mogoče o tem projektu malo več poveš, če sem ga zasledila. Si, super. To je v bistvu portal, rečemo temu, in ideja, saj vsi poznamo logiko Manje več. To pomeni mogoče premisel, pa si kaj manj prvošč, pa tist bolj kvalitetno. Postavili smo v resnici spletno stran, kjer sta gor dva zemljevida in en koledar dogodkov. Zelo preprosto, nič preveč tekstov in besedil. Prvi zemljevid je zemljevid Zero Waste trgovin. Na tem zemljevidu, torej Slovenija je gor, so zbrani vsi ponudniki, kjer lahko kupimo karkoli, pač tudi če sam nekaj malega, ne vem, oreščke, v kaki trgovini. Tako da ni zdaj, da sam ja, Zero Waste trgovino, ne, druge pa to ne moramo. Mogoče je sam mečken za pogledati, pa kdo ponuja kaj. Ne? Pinta je pač o tem, da probamo zmanjšati količino embalaže in gremo potem po nakupih svojo embalažo. Z vrečko svojo, za sadje, svojo posodo. Recimo vem za trgovine večje, ki so pa res v velikih mestih pa krajih po Sloveniji. Tuš in Špar zelo obveščate svoje kupce, da lahko prideš svojo. Predstavljajte si tisto pač plastično posodico, ne, ta prever, recimo, kjer okoli drugo, prideš tja in kupiš sir in kupiš salamo in kupiš meso. Tako da, trgovke so s tem seznanjene in ne komplicirajo, se da. Vse sem gledala na strani, da je že več kot 100 trgovin, v bistvu, ko ponuja na tak način nakupovanje, no? Ja, torej možnosti so, zemljevid pa v bistvu omogoča, da se informiramo, kje so te trgovine in tudi vsak od nas lahko vnese v bistvu, če ve za koga. Ne? Kjerkoli po Sloveniji je zelo preprost postopek. Drug zemljevid je pa rečemo mu karta mojstrov. Ta zemljevid pa v bistvu spodbuja ponovno uporabo, popravila. To smo mečkem pozabili, pa sem sigurna, da se vsi še spomnimo, kaj vem, 10, 15, 20 let nazaj, da smo popravljali stvari. Danes se skoraj že čudno nes, kak je čevle popraviti. Niti ne veš komu, ne? Ja, in ta ponovna uporaba je pri odpadkih zelo pomembna, zelo veliko ima potencijala. Tukaj je ogromno delovnih mest, če mogoče ustvariti. In s tem zemljevidom smo zelo podobni što shotli narediti. Ne? Torej, pokazati po celi Sloveniji, kje so tisti mojstri, čevljari, ješi, vilje, ki ti bodo kaj popravljali, kolikor pač to sam ne moreš. Ne? In spet lahko vsako nese noter, tako da dobrodošli vsi, pogledajte okrog, če lahko komu, mogoče tudi mečken reklame naredimo, pa spodbudimo lokalno gospodarstvo. Vse je brezplačno, vse je odprto za uporabo in to je logika te platforme Manje več. Ful je dobro. Sem pa videla, da imate ekologi brez meja tudi svojo spletno trgovino, Zelenci, kjer v bistvu prodajate stvari, te vrečke za večkratno uporabo pa podobne stvari. Kako ste se pa tega lotili oziroma zakaj ta projekt? Ja, Zelenci je naša spletna trgovina, delujoča že zdaj kar nekaj let bila med prvimi. Med prvimi tistimi, ki ponuja neko alternativo izdelkom za enkratno uporabo. Torej, z trgovino smo hoteli nekako na dve stvari pokljukati. Eno je to, da ima vsak od nas možnost kupiti kako stvar, ki jo bo uporabljal velikrat in se s tem izogniti novim odpadkom, ki pač nastanejo po enkratni uporabi. Tukaj imamo zdaj že kar res širok nabor enih izdelkov, kaj vem, kaj se ne spomni. Meni je zelo fajn ena vreča za kruh, recimo. Se pravi, kruh, lahko greš kupiti to vrečo in ne rabim vsakeč znova imeti onega škrnica, pa vrečke, plastične in podobno. Druga stvar, no, ko smo pa s trgovino hoteli na nek način tudi dati vedeti, taka društva, kot smo mi, se pravi, nevladne organizacije, velikrat nimamo zares podpore, ne? Moramo se pa finančne, mislim. Ker če smo zaposleni, mi nekako tudi hočemo imeti potem plačo, to je najbolj logično. In smo tako nekako družbeno odgovornost tudi tu zapakirati v to trgovino in v bistvu z vsem dobičkom delamo projekte naprej. Torej, ni to zdaj neka trgovina, s katero bi potem zelo služili, pa nekako, da bi tist denar ostavil in investiramo ga v nove projekte. Ful dobro. Sem pogledala, sem bila čisto odušena, ko sem videla, kakve vse opcije imala, teda že imam par stvari nagledanih, kaj si bom naročila gor. Pa ful mi je všeč, ko so ful uporabne, pa hkrati še res take priročne in lepe, no. Teda,
predlagam, da si malo pogledate, poslušalci, tudi to spletno trgovino. Zdaj bi te pa še vprašala, kam, če imamo nek odpadek, pa ne vemo, kam bi ga dali, v katero kanto oziroma kam ga odložiti. Kje lahko dobimo informacije, kam odlagati odpadke posamezne? Ja, okrog nas je vedno več stvari, vedno več različnih stvari in je zelo logično, da včasih sploh ne veš, kam bi kaj vrgel. In je težko včasih dobiti pravo informacijo, mogoče pokličeš komunalno podjetje ali pa malo sprašuješ okrog, pa ti tudi dajo zelo različne odgovore. Ampak nekako tista glavnina odpadkov se pa kar ve, ne, kam spada. Torej, čist vsak lahko preveri, kako v njegovem kraju komunalno podjetje ozavešča, spodbuja, informira, kam naj odpadke damo. Za pomoč imamo pa tudi mi na naši spletni strani, rečemo, ločevalnik odpadkov, kjer je pa tudi za vsako slovensko občino predlagan način ravnanja. Se pravi, kaj vem, palčka za oho, ne, če je tista klasična, ki ima res plastičen delček, ne veš, kam bi jo vrgu, lahko opišeš noter in ti pomaga in ti sporoči, da vržeš to pač med embalažo oziroma mešano, odvisno malo od občine. Torej, vaša spletna stran je pa ebm.si, torej ekologi brez meja, kratice.si, ne? Tako, ebm.si in iz te strani, lani smo jo prenovili, tako da je res tako. Zelo je lepa. Pitka. In iz te strani se da priti tudi na vse ostale strani, pod projekte in z ne preveč klikanja, no. In na tej strani je tudi ta ločevalnik, torej, ki pomaga pri ločevanju. Zdaj imam pa še v bistvu dva vprašanja za konec in sicer me zanima, kaka je prihodnost recikliranja? V katero smer gre? Ja, prihodnost recikliranja oziroma recikliranje definitivno ima dobro popotnico, ne, in recimo Evropska unija kot nek tist glavni aparat, ki nam uravnava življenje, že nekaj let govori o družbi recikliranja in o krožnem gospodarstvu. Zdaj si vsi mi mislimo, o tem poslušamo že pol časa, saj smo že vse naredili, niti približno nismo vse naredili. Recimo, prej smo se pogovarjali, koliko odpadkov stvarimo, ne, v Sloveniji na prebivalca. Ločeno zberemo v resnici 71% odpadkov. Ampak recikliramo, pa nismo čisto sigurni, ker ne moramo biti zadnje številke, zagotovo pa ne gre ta številka čez 20%. To pomeni ogromno, ogromno potencijala. Kje bomo začeli, pa kaj se bo zgodilo tukaj zdaj na tej poti, no, nekje do 2030 je prvi mejnik, potem pa 2050, ko bomo mogli vsi neke cilje izpolniti, ne, je prvi nek tak zelo logičen korak izdelki, ki se ne dajo reciklirati, pač bodo preprosto morali zginiti. Do 2050 je nekako ideja, da celo v Evropski uniji naj ne bi bilo izdelkov, ki jih ne moramo reciklirati. Prej so še neki cilji, koliko bomo mogli, ne vem, reciklirati plastike, recimo plastenke za vodo je 90% do 2030, tako da so kar zelo ambiciozni. Recikliranje še enkrat ni kar tako enostaven postopek, ni to, da vržemo v pravo kanto stvari, ampak vedno terja neko industrijsko obdelavo, in iz tega ven dobimo nov material, iz katerega potem izdelamo nove izdelke. Tako, in je seveda logično, bolj, ko imamo miks materialov, ne, težje je reciklirati. To je pa tista naslednja pot. Naši izdelki bodo morali postati veliko bolj, kako bi rekla, ne poenostavljeni, ampak iz enega samega materiala. Samo tak izdelek bomo potem lahko spremenili v nov izdelek, vse ostalo je pa že veliko mučenja. Pa te cilji so postavljeni strani Evropske unije? Ja, to je paket krožnega gospodarstva, ki je zdaj že kar, mislim, da 5 let sprejet in se zdaj sam nadgrajuje in dodeluje, no, ker je res stvar zelo obsežna. Mogoče čist kak konkreten cilj, no, recimo odpadna embalaža, samo embalaža, pomogla do leta 2030 biti, se pravi, reciklirana, ne samo ločeno zbrana, v 70%. In to je zelo velik. Ne. Če razumemo, ok, zberemo že, zdaj bo treba pa to še predelati. Ne.
Ja, tako je. Evropska unija to postavlja in seveda, če smo del Evropske unije, potem pade to tudi na nas. Zdaj tudi Slovenija pri marsikateri stvari je precej uspešna, pa so pač druge države manj, pri kakšni stvari imamo pa še kar veliko potencijala. No? Tako da je pač to tudi, ne moremo tega gledati izključno v luči, zdaj bo pa pač to okolje, ne? Ogromno izgubljenih možnosti, ampak ta paket in to razmišljanje v bistvu vodi ravno v to smer, da se odpirajo nove priložnosti tudi za industrijo, za gospodarstvo, inovacije, novi izdelki, novi materiali, tako da v bistvu ne rabimo biti čisto pesimistični. Ja, super. Hvala za vse te informacije. Zdaj me še posledno za konc zanima, če se kjer od naših poslušalcev, oziroma gledalcev bi želel kot nek prostovoljc pridružiti društvu. Imate kakšne take opcije, da lahko sodeluje po kakih projektih oziroma kaj podobnega? Mi imamo v društvu občasno res take bolj prostovoljske projekte, kjer se več ljudi potrebuje. Zdaj smo recimo bili sred organiziranja čistilnih akcij, ne toliko velikih, kot se očistimo Slovenijo, ampak ja, manjših, ampak smo majčkan mogli to ustaviti. Ja. V vsakem primeru naš naslov je info@ebm.si, torej ebm.si je pa tudi spletna stran in tam je sigurno tako je mogoče najti in kontaktne naslove in povezave do družabnih omrežij. Povsod smo, vedno se odzovemo in poskušamo najti način, tako da smo vsi zadovoljni. No, super. Hvala ti za tale intervju, za vse tvoje informacije. Jaz mislim, da smo res dobili ogromno koristnih informacij, ki nam bodo pomagali pri zmanjševanju števila odpadkov in ločevanju le-teh. Tako da res ti hvala, no, za tole. Hvala, da sem lahko delila svoje znanje. Ja. Evo, en lep pozdrav. Čau, čau. Čau, Dija. Čau.